O, Kirel, uči, pa kaj zdaj to? Ima, imaš telefon s sabo? Ja, imam, ja. No, danes bomo pa mi nekaj probali na noge, če se strinjaš. Oj, upam, da sem red in tak, da pa upam, da nijem ničke takega na telefonu. Okej, pa bom zbrala SMS. Oj, a bi res mogla to pokazati, a lahko kaj druga, prosi. Oj, okej. Kolegica mi napisala, oh my god, včeraj sem bila zunaj z Lukom, pol zvečer me je pa še Andraž klical, pa sva šla še midva ven. Po moje pa zdaj ful jezna, ker sem dlih tale SMS njen mogla odpreti, ampak sorry, sej ne vejo, kdo si, ne, tako da upam, da mi ne bo preveč zamerila, pa upam, da bo naslednja kaj boljša, no, da ne bo tak osebno vse skupi. Ok, naslednja aplikacija, slike. To rabi biti dolgo objavljeno. Oj. Pa kaj mi to delate? Sem zdaj mene s to najdit. Spoh ne vem, kje imam to. Aha. Kaj bi pa je zdaj objavila? Šmen. Ja, imam... V bistvu sploh nijam tak ful zanimivi slik. Ok, lahko bi svoje nohte objavila. To sem zbrisala. Oj, to je izpred 2 let pa še vidi se, da je skrina, no. Oj. Joj, okej, bom jaz to se dala gor. Tak, to bo zdaj ful čutno izgledalo za vse, ki bo tole videl, tak da... Oj, prosim, te me vsi ne gledajo smešen. Okej. Objavila sem na storiju, ja, slika mojih nohtov izpred 2 let. Okej, naslednja aplikacija, ko jo zberem, je Google, tak da dajmo pogledati, pa upam, da nisem kaj čudnega srčala. Okej, joj, to bo zdaj ful smešno, ne? Malo sem šla stokat Lauro, ki jo čez par ur spoznam, tak da me se zdi ful uredo punca, pa po moje me tale feeling ne vara, tak da ja, malo sem šla pogledat, koliko je stara, kaj dela, s čem se ukvarja, tak da malo sem stokala Lauro. Okej, zadnjo aplikacijo bom zbrala pa tale Voice Record. Teh je kar dost, zato ker dost pač, ko pojem, se snemam in pol poslušam in pol študiram, kaj bi lahko naredila boljš, kaj je bilo slabo. Okej, moj zadnj voice record je v bistvu zelo smešen, zato ker smo bili na maturantskem izletu in smo se malo hecali z enega kolega, ki je ful smrčal, tak da smo ga še tudi pri tem posneli, tak da ja, to je moj zadnj voice record. Ja, to je moj zadnj voice record. Upam, da ste uživali v tem videu, napišite svoje v komentarje, kaj bi si želeli še videti na džungli. Lajkajte tale video, pa pogledajte tudi tega še, tako da tudi se subscribite, pritisnite like, pa se gledamo naslednjič. Čau!